Spoštovani, prav lepo pozdravljeni in hvala lepa za udeležbo že takoj na začetku na današnji javni tribuni in sicer z namenom predstavitve osnutka programa za izboljšanje življenja invalidov v naši občini za obdobje 2015-2018. Kot veste, se je v tem obdobju izteklo ta dosedanji program, ki smo ga imeli, ki ga je nekako obdel nad njem Svet za invalide, ki deluje v naši občini. In za ta program je občina v tem obdobju namenila več kot 100 tisoč evrov. Danes je pred nami torej predstavitev osnutka tega novega programa in sicer z namenom neke javne razprave okoli tega, da vsi tisti deležniki, ki imate najbolj veze z tem programom, podate še kakšne morebitne pripombe in dopolnitve na ta program, ki ga bo potem v tem jesenskem obdobju obravnaval tudi občinski svet in seveda dal v obravnavo svetnikom in potem po potrditvi bo ta program šel tudi v realizacijo. Za podrobno predstavitev samega dosedanjega delovanja v okviru tega programa, ki se je iztekel oziroma se še izteka in pa predstavitev novega, pa bi prosil v strokovno sodelavko gospod Darjo Čepin. Jaz bi mogoče uvodoma enih par besed, samo da se spomnemo, pač da smo v bistvu začeli s tem projektom. Leta 2011 smo se vključili v ta projekt Občina pomeri invalidov. Naredili smo takrat tudi analizo o obstoječem stanju v občini in na podlagi te analize potem tudi akcijski načrt ukrepov za obdobje 2012-2013. No in vse od leta 2012 tudi uspešno se trudimo realizirati te ukrepe, ki smo si jih zadali. Skozi to obdobje nas je naše delo spremljala tudi Zveza delovnih invalidov Slovenije in na podlagi našega dela so nam potem tudi dodelili listino Občina pomeri invalidov. Jaz vedno rada to poudarim, da kaj pomeni pridobitev listine za občino, ponavadi si razlagamo, da je nagrada ali priznanje, ki ga dobimo za nekaj, kar smo že naredili, ampak v tem primeru temu ni tako, to je v bistvu zaveza, no, da se bo lokalna skupnost se zaveže s tem, da bo izboljševala okolje v nekem določenem obdobju. Pri programu smo sledili, tako kot pri prvem načrtu, tudi vsem tem zakonskim podlagam. Zdaj pred kratkim je bil tudi akcijski program za invalide 2014-2021 strani države sprejet. Ta tudi navaja 17 ciljev, katerim smo tudi mi pri našem programu sledili, tako da pri vsakemu od teh ciljev, ki so tule našteti, jaz jih ne bi posebej naštevala. Imamo v našem programu tudi zapisane kar številne ukrepe. Nekateri so ukrepi, ki so v bistvu, ki jih izvajamo že kot redno nalogo, so pa tudi novi ukrepi, ki pač jih imamo v načrtu za realizirati. Mogoče samo neki slik, da nekako tudi pokažemo, kaj smo zdaj v tem obdobju 2012 do 2015 naredili na tem področju. Uredili smo to klančino v sejni sobi občine. To je pomembno predvsem tudi zato, ker občina oziroma mestna hiša nima dvigala in na tak način tudi lahko zagotavljamo prostore za sestanke tudi z županom ali z drugimi uradniki, da lahko pač invalidi se omaknajo v to sejno sobo in potem tam opravijo te razgovore. Uredili smo celotni plato pri zgornji ambulanti zdravstvenega doma, kjer se mi zdi še posebej pomembno tudi ne samo za invalide, ampak za vse mamice z vozički, za starejše občane, tako da jaz mislim, da to je bilo zelo potrebno. Uredili smo tudi več teh manjših klančin na območju trga, pri štavhariji, pri zdravstvenem domu. Tudi z novo kolesarsko potjo smo uredili ta naklon, a ne, ki je bil še kar strm, tako da smo ga potem ponižali. Prav tako je bil zgrajen tudi del pločnika tule pri križišču Čečovje, pri Žunkonu.
Potem smo pri vrtcu, je bila narejena premična klančina, potem tudi pri kegljišču je bila urejena ta, ki je kar dolgo v bistvu bila problematična ta klančina. Tudi na območju celotnega Javornika smo uredili te izvoze in uvoze na pločnikih okrog in pa tudi znotraj naselja Javornik. To smo delali v dveh delih. En del je bil urejen lansko leto, zaključili smo v letošnjem letu. Potem je bila v okviru rednega vzdrževanja tudi urejena oziroma urejen plato pred osnovno šolo Koroške jeklarji in pa tudi pomožni objekt stadion na DTK-ju so bile urejene tribune, tako da so zdaj tudi dostopne invalidom. Za slabovidne osebe smo uredili stopnice oziroma smo jih pobarvali te robove stopnic z živo rumeno barvo za pač njim v pomoč, ne. S tem bomo sicer nadaljevali, imamo tudi v programu, da bi to nadaljevali na vseh stopniščih, javnih stopnicah v občini, ampak moramo poiskati malo boljšo rešitev, pa bolj dolgoročno, ker ta barva se namreč nažalost lušči, ker je material stopnic tak, da moramo eno drugo bolj dolgotrajnošo rešitev, pač boljšo rešitev najditi. No, in to se zdaj, to rešitev iščemo, tudi bomo nadaljevali, ampak takoj, ko najdemo boljšo rešitev za to. No, tu ste lahko sami preverili, v kulturnem centru smo uredili sanitarije za invalide, prej jih ni bilo, tako da zdaj je na novo vse urejeno. In pa tudi novost, to je pa zdaj na tržnici, smo postavili javno stranišče, ki je tudi urejeno za invalide. Potem, čisto na samem začetku, ko smo pristopili k temu projektu, smo nabavili to bazensko dvigalo, ki je na voljo v zimskem bazenu in pa tudi na letnem bazenu. Uredili smo tudi to podlogo, da ne drsi v zimskem bazenu, v garderobah. Vrtcu zagotavljamo vsako leto v proračunu sredstva za nabavo didaktičnega materiala za otroke s posebnimi potrebami. Tudi društvo invalidov je v tem času uredilo dostop do svojih prostorov. In pa tudi drugi javni zavodi, ki so sodelovali pri tem našem projektu oziroma ki še sodelujejo, so uredili bodi si zvonce pred vhodnimi vrati v javne objekte, bodi si klančine oziroma so odstranili zobove, kjer so bili šolski center gimnazija, so uredili dvigalo znotraj objekta šole. Župnijski urad je uredil celotni plato pred župnijskim domom. Potem tudi na področju zdravstvenega varstva, zdravstveni dom je pristopil k dvema projektoma v tem obdobju, projekt skupnostne psihiatrije in pa projekt United for Health. Tudi Zavod za zdravstveno varstvo oziroma sedaj Nacionalni inštitut za javno zdravje izvaja razna predavanja in delavnice na temo zdravega življenjskega sloga. Skratka, tudi ostala društva so aktivna, a ne na svojih področjih in tudi mi jih financiramo, ko se prijavljajo na naše javne razpise. Občina Ravne še vedno izvaja pomoč, denarno pomoč in tudi še vedno v pravilniku zagotavlja izjemo za invalide, torej za nabavo invalidskih pripomočkov. Začeli smo tudi z novim občinskim programom razdeljevanje hrane socialno ogroženim občanom in tudi za ta program imamo urejeno, da se starejšim, invalidnim in pač skratka vsem tistim, a ne, ki ne morejo sami priti po hrano, da se jim dostavi na njihove domove. Še vedno tudi poteka ta program Mladi za starejše, kjer dijaki šolskega centra obiskujejo starejše na domovih. Kar se tiče zaposlovanja invalidov, občina strmi k temu, no, da financira javna dela. V letošnjem letu jih financiramo 14, od tega je 5 invalidov. Tudi sami zaposlujemo redno enega invalida, paraplegika,
No, in pa tudi smo vključeni v usposabljanje invalidov na delovnem mestu, tako da smo v letih 2013 in pa 2015 zagotovili dvema invalidoma usposabljanje na delovnem mestu. Zdaj, po najnovejših podatkih strani Zavoda za zaposlovanje je trenutno brezposelnih v občini Ravne 136 invalidov. V letu 2014 jih je bilo 157, tako da se število zmanjšuje, tako da upam, da smo vsi skupno boljši na dobri poti. V letošnjem letu, oziroma v lanskem letu, se je vzpostavil tudi Koroški medgeneracijski center, ki je nekako postal središče dogajanja v naši občini. Tam se združujejo v bistvu tudi nekako vsa društva, je neko stičišče, je infotočka tako za starejše, kot za mlade, kot tudi za invalide. Posebej smo se potrudili, da smo v medgeneracijskem centru uredili tudi sanitarije za invalide in pa tudi dostop iz zadnje strani. Celo kuhna je urejena tako, da se lahko pri kulinaričnih delavnicah invalidi pridružijo, je miza urejena na tak način. Skratka, imeli smo tudi okroglo mizo na temo zaposlovanja invalidov in pa tudi spletna stran občina ima posebno rubriko Občina pomeri invalidov, kjer tudi objavljamo vse te dokumente, poročila, aktivnosti, dogodke, ki se pač v okviru tega izvajajo. Ta akcija Obrtniki prijazni do invalidov še vedno poteka, vsake toliko časa se nam pridruži kak nov obrtnik, to sproti ažuriramo in tudi jih objavljamo na spletni strani in pa na lokalni televiziji. Tudi na področju kulture, športa, kot sem že prej omenila, se financirajo društva, ki izvajajo razne programe, tudi športni park se trenutno zaključuje. Dobili smo tudi pobude strani invalidov, jaz upam, da so upoštevali in da bojo to zdaj uredili, smo dali pobudo naprej. To bi jaz imela na kratko, kar smo do zdaj tudi smo naredili še kako stvar, ampak jaz sem zdaj pa čiste pomembne povzela. Program 2015-2018, kot sem že prej omenila, zajema teh 17 ciljev, jaz sem zdaj v moji prezentaciji zajela tiste ukrepe, ki so na novo, se pravi tiste ukrepe oziroma aktivnosti, ki jih mi že izvajamo ali pa naši javni zavodi kot redno nalogo, tiste so navedeni v osnutku programa, ki je bil na voljo na spletni strani in si ga lahko tudi vsak pogleda. Medtem ko te nove ukrepe pa se mi zdi prav, da jih tule zdaj tudi izpostavimo. Kot prvo osveščanje, svetovanje in informiranje. Tu bi želeli posneti video spot na podlagi vseh teh poročil, ki smo jih naredili, se pravi vseh teh aktivnosti, ko smo jih zdaj pogledali slikovno, bi želeli narediti video spot in ga potem tudi malo predvajati. Potem želimo izdelati vodnik za invalide. Obstaja že delovna skupina, ki je bila imenovana v okviru članov oziroma članov sveta za invalide, taka ožja delovna skupina, ki bo ta vodnik pripravila, ga oblikovala in potem bi ta vodnik izšel v letu 2016, se pravi drugo leto. Želimo se tudi malo bolj povezovati z predstavniki krajevnih skupnosti, ker se nam vsem zdi pomembno, oziroma tudi predstavniki krajevnih skupnosti nekako poznajo tudi svoje sokrajane bolj in bi nekako poskušali malo bolj sodelovati, da bi res prišli do tistih pobud, ki jih mogoče še nismo zaznali. Želeli bi tudi predstaviti invalide oziroma invalidska društva, invalidske športe, v šolah, v vrtcih. Ravno danes sem dobila od društva paraplegikov kar tri pobude, zelo zanimive pobude za vključitev v šole, gledališke igre na temo abeceda in pa tudi so zelo poučne, no, za gluhe oziroma gre za gledališko predstavo samostojnega kulturnega izvajalca, igralca, ki je gluh in
potem na tak način prikaže tudi to otrokom, tudi je zelo zanimivo. Potem bi radi izdelali tudi anketo, kjer bi pač prišli do potreb, pobud, ki jih pač invalidi imajo. Samo malo, da grem naprej. Zdaj pri dostopnosti grajenega okolja, informacij in prevozov, tukaj ima pravzaprav občina največjo glavno vlogo. Tu gre za klančine, za javne poti, javne objekte. Tu, kot sem že omenila, želimo nadaljevati z označitvijo javnih stopnic. Želeli bi tudi urediti trajno klančino za dostop invalidom v veliko dvorano kulturnega centra. To smo že imeli v načrtu, ampak zaradi pomankanja oziroma izpada iz evropskega projekta, to ni bilo možno, tako da ga bomo pač poskušali to v prihodnje. Želeli bi tudi urediti klančino pri objektu Osnovna šola Prežihoga Voranca, s tem, da imamo tudi možnost urediti znotraj tega objekta, tako da to bomo pač preučili še možnosti, kaj bo bolj lažje izvedljivo. Prav tako bi želeli urediti vse pločnike, izvoze in uvoze na pločnikih na krožni cesti okrog Čečovja in pa znotraj Čečovja, a ne podobno, kot smo zdaj naredili na Javorniku. Potem bi želeli tudi urediti klančino pri objektu, pri vhodu v objektu osnovno šolo Kotle. Pri kuharjevi dvorani bi bila nujno potrebna tudi klančina, ker vemo, da zdaj ni dostopa do kuharjeve dvorane. Potem tudi pri vrtcu na Javorniku bi bilo potrebno urediti ponižanje robnika za dostop do glavnega vhoda. Skratka, teh, zdaj da ne bom zdaj vsega brala, teh odstranitev ali ponižanje kar veliko na območju celotne občine. Potem je tudi kar veliko potrebnih še za ureditev parkirnih mest za invalide na območju občine. Neki smo jih že uredili, neki jih je še potrebno. V akcijskem načrtu oziroma v programu so tudi podrobno navedeni. Potem je tule ena nova ideja, ki je tudi bila podana strani podžupana, da se bi namestile obvestilne table na parkirnih mestih za invalide z napisom Zasedli ste moje mesto, prevzamete tudi mojo invalidnost. To imajo že v Mariboru, v Evroparku. Potem bi želeli, no, poleg teh manjših namestitev zvoncev pa klopi na avtobusnih postajališčih, bi želeli organizirati tudi javne prevoze tako za starejše kot tudi za invalide na območju občine. Dali bomo tudi pobudo Mladinskemu centru Kompleks, da bi uredili dostop za invalide. Potem so tule tudi potrebni zvočni signali na semaforjih v občini, indukcijska zanka v kuharjevi dvorani poleg te klančine, ko sem jo prej omenila. Potem so pa tu še tudi ureditve potrebnih sanitarij, tako v mestni hiši, na občinski upravi, kot tudi v nekaterih drugih javnih zavodih. Dvigala, seveda nujno potrebna, tudi v raznih, od šol do knjižnice, Kotle. Na področju vzgoje, a ja, pa to sem še pozabila, rekonstrukcija stopnic proti cerkvi, to je zelo pomembno, se mi zdi, da to pobudo prijemamo že kar nekaj časa, tako strani starejših mestnih senjorjev, kot tudi invalidov, tamle je slaba razsvetljava, no, in tudi mislim, da je tam zelo nujno potrebno in po podatkih se bo to zdaj v letošnjem letu uredilo, no, se aktivnosti že pričenjajo. Na področju vzgoje in izobraževanja, kot sem že prej omenila, bi želeli nekako približati tudi invalidsko problematiko oziroma pač bi želeli otroke osvestiti in mladino na tak način, kot sem že prej omenjala, z raznimi srečanji, da bi z raznimi delavnicami, skratka, ali gledališkimi predstavami, kot je že bilo prej predstavljeno.
Glede dela, zaposlitve, materialne in socialne varnosti bi želeli še tudi organizirati več okroglih miz na temo problematike zaposlovanja invalidov. Dobili smo tudi od Centra za socialno delo pobud oziroma obvestilo, da bojo poskušali urediti tudi več sanitarije za invalide v svojih prostorih. V okviru skupnostne psihiatrije, ki jo izvaja zdravstveni dom, bojo vključili delovnega terapeuta. To je novost. Zdaj se je ta projekt začel izvajati, zdaj bojo še ga nadgradili. Kar se tiče področja kulture, pa bojo uredili slušno znamko v Koroškem pokrajinskem muzeju. Želeli bi se tudi organizacije literarnih večerov invalidov v medgeneracijskem centru. Koroška osrednja knjižnica pa je zapisala kar nekaj pobud, tako za slepe in slabovidne, kot tudi naglušne in pa tudi za gibalno ovirane, tako da imajo kar veliko ukrepov v planu. Na področju športa in rekreacije bi želeli tudi namestiti gugalnico za invalidne otroke na enem izmed otroških igrišč, kjer pač bo kjer bomo pač ugotovili, da je najboljša lokacija oziroma kjer je največ invalidnih otrok. Namestiti bi želeli tudi induktivno zanko v cerkvi, tako da bomo pač dali pobudo župnijskemu uradu. Pri ostalih aktivnostih, ki so navedene, bi nadaljevali z ukrepi, ki jih pa že zdaj že zdaj izvajamo. Zdaj, splošne usmeritve, kot so napisane čisto na koncu tega programa, občina bo zagotavljala sredstva za izvajanje programov za izboljšanje življenja invalidov v proračunu občine. Občinski proračun se sprejema za vsako koledarsko leto, tako da upajmo, da bomo imeli čim več sredstev, da bomo lahko tudi čim več naredili. Želeli bi se tudi več sodelovanja, mogoče za strani društev, invalidskih društev, pač da bi prišli do pobud težav, ki jih imajo invalidi. Vsi vemo, da invalidi najbolje vejo, kaj so njihove potrebe, pa kaj bi bilo potrebno narediti in tudi bi želeli pač, da sodelujejo, no, ker s tem bi lahko tudi več kaj pol naredili. Ta osnutek programa je bil poslan vsem organizacijam v občini, vsem društvom, javnim zavodom in tudi z prošnjo, da bi pač podali pripombe, dopolnitve, predloge. Mi, kar smo prejeli, smo že vključili. Namen te današnje javne tribune pa je tudi pridobitev še dodatnih predlogov, pobud, idej, in bi pač želeli to še dopolniti do obravnave na občinskem svetu, ki bo pa v mesecu septembru, mislim, da 30. septembra bo občinski svet obravnaval ta predlog in ga potem tudi potrdil. Jaz upam, da nisem kaj pozabila. To bi bilo na kratko. Da slišimo tudi še kakšne predloge, ki jih morda v tem obdobju še morda niste podali in da jih podate in da jih lahko zajamemo torej v ta program, da zaznamo to pobudo in jo seveda pričnemo obravnavati in realizirati. Tako da izvolite, beseda je vaša. No, ampak mi imamo res takšno arhitektonsko oviro. Smo tik nad šolo, Kotulsko, ampak jaz ne pridem do nje, peš dol, ker je tist lanc, ko je ulica odrezana bila, to tako ostalo. Hribček, po zimi se, mlajši se seveda drsajo, pridejo hiter, je polsko, moja soseda nosi pesek, pa pepel. Zdaj pa iz zgodnega naselja ni druge poti, kot ravno po naši ulici mimo, ko gredo v šolo otroci, pa v trgovino, na pošto, kamorkoli gredo ali na avtobusno, grejo tam mimo. Ker drugače, kdo bo pa šel tako daleč okrog po cesti, a ne? To je zelo daleč.
vsi grejo tam mimo in to je neurejeno in zmeraj težje na meto. Tam bi pa res prosila, če bi nekoga poslali, da bi se oglasil, da mu pokažemo, kje je to. Konc ulice, zadnje je pa cesta, tista, ko gre z gozda dol, ne vem, koliko vi to poznate, tako da je to en del, kaj je sve mogoče, 5 metrov, 6 metrov za urediti. Bile bi dobro ene stopničke, pa za vozičke mogoče ob strani. To je kotle koliko? Kotle, ja, recimo. Hišna številka? Moja hišna številka je 101. Tam mimo bi to šlo. Zdaj pa res ravno po naši ulici grejo vsi iz zgornjega naselja, kje pa naj grejo otroci, cel ti so vinek daleč okrog, ampak tam je bližnica. Drugo je vse v redu, samo na koncu pa ni. Po zimi pa še zraven, ko orje, tako pluži, s plugom porine, cel plug še gor na tist, da je kup, da si moramo še tam potem, jaz ne morem, ampak drugi se tisto stran lopatajo, da lahko mimo pridejo. To je res bližnica za nas vse. Hvala lepa za pobudo, torej arhitektonska ovira, če sem prav razumel, mi bomo pa tudi obvestili izvajalca naše javne službe, kar se tiče čiščenja. Pa še nekaj vas prosila, te arhitektonske tele, talne moram reči, talne ovire, te okrogle, ko so jih delali. To je recimo za nas hrbteničarje strašno boleče. On, ko imate, ko je gor pa tak položen, pa do, to je vredo, kot je pred čolo ali gor na Čečovju, to je vredo, to pa ni vredo. To pa ne bi bilo dobro, da se to še nadaljuje, dobro bi bilo, da se tile popravijo oziroma odmaknejo, pa druge nastavijo. To jaz se moram prijeti za volan, pa se dvigniti, ker to nima druga, kot pa da te vdari. Hvala lepa. Smo tudi to zabeležili. Izvolite, gospod. Ja, jaz bi imel nekaj, namreč, zdaj se je, ko se je v Ravnah, se je veliko delalo zdaj proti športnim objektom, pa ne, tam tisto parkirišče, pa to. Ampak tam sem nekako razočaran, da se stvari niso tako rešvale, da bi za nas na vozičkih, recimo, bile primerno rešene. Namreč, pločnik je vredo, ampak če hočeš priti v park, se pločnik konča z ostrim robom, z neutrjeno podlago, in tista podlaga se bo še posedala in tam enostavno ne boš več prišel nazaj na pločnik, a ne? Ampak bo samo spet se bo vrnili v tisti čas, ko je bilo prej, ko še sploh noben rodnik ni bil znižen, da bi lahko do parka prišli. Zdaj sicer lahko prideš po pločniku gor, če seveda ni zaparkirano kje, kar se pa že zdaj dogaja, ne? Da en predaleč avto postavi nazaj, ali pa tak dolg avto, ne prideš mimo. In tu se pojavi še druga dilema, ko bojo rampe zaprte. Zdaj ne vem, v kakem času pa v kakem primeru bojo rampe zaprte. Boš lahko ostal spodaj, ker enostavno ne bo poti mimo s vozičkom. Če bo pločnik zaparkiran, pa če bo rampe zaprte, ni nobenega izhoda oziroma možnosti, da bi prišel mimo. Posod je previsok robnik. Ne? Potem nam ostane še samo na semafor pred železarno, ali pa osnovna šola, ta na Čečovju. No, pa še nekaj bi upozoril. Tale pločnik od Žunka do stopnic se udira, na več mestih je že tako drto, tako da
da enostavno se, ne, da se bojiš bolj na tisto stran zapeljati, če koga srečeš, ker se bo enostavno enkrat bo eden padel v globino tam, ne? Ker se podlaga spira in ni več sigurno. Tako da, pa še ena stvar je, jaz poskušam sproti upozarjati tam, kjer vidim, da se nekaj narobe dela. Ne. Pri tem, ko so robnike delali proti DTK-ju, sem že opazil, da je robnik bil narejen, mislim, že zbetoniran v eni smeri, brez vsakega znižanja. Ne, potem sem jaz tam govoril z enimi delavci in tisti so ugotavljali, ja, da pa res to nekaj ni vredno. A ne. Niti pri tem spin baru ni bilo znižanja, tam, ko je bil že včasih prehod za pešce narisan. No, potem so tam so znižali, potem. Ampak ne vem, kdo pregleda take načrte, da tega ne opazi. Ne? Če rečemo, da smo občina po meri invalidov, tam bi moralo biti iz tega stališča tudi pregledano. Toliko. Hvala lepa. Ja, ta investicija v parku še ni zaključena. Tudi tisti dostop, kar se tiče dostopa v park, še ni dokončan. Bomo pa na to še obvestili za izvajalca in pa tudi naš nadzornika, da so na to posebej pozorni, no, ker še ni bil niti tehnični prevzem tega narejen. Kar se tiče tega zaparkiranja pločnikov, bomo v tem obvestili našega redarja, da bo postal bolj pozoren na to. Glede ramp je pa tako, da se bodo zapirale, če bo potreba, samo po posebnih prireditvah zaenkrat. In bomo takrat poskrbeli, da bo tam tudi neka oseba na voljo, ki bo pač lahko invalidu omogočila dostop tudi bliže tem objektom v zgornji predel. Tako, za pločnik žunko bomo pa tudi šli pogledati, kaj se tam dogaja. Hvala lepa, izvolite. Jože Prednik, zdaj, ko smo ravno v parku, bi rekel, da tiste stopnice, ki so iz teh železniških pragov, narete. Stopnice so sicer v redu, samo visijo tak nevarno dol, ne, niso ravne, ampak bi mogla biti. Mi smo že na četrte skupnosti v tem tudi dali pripomno. To je eno. Ta drugo bi pa prosil, za pot, cerkveno pot, tisto pot od mimo nas, tam gledno, smo pregovorili, ja, da bi brisali ven po pravilu stopnic. Če je gospa prej rekla, da je tako pri 30 leti, jaz bi pa rekel tudi, da bi naj bilo tako, je bilo pred 30 leti, ko ni bilo stopnic, ne, je bil dostop veliko lažje, zdaj so te stopnice, ki skoraj niso stopnice, in če se bo tam popravljalo, obvezno bo treba tudi klančino za vozičke pa za invalide, če bi bilo pa brez stopnic, kar se da izvesti, najbrž bi bilo to veliko lažje, pa tudi cenejše. Hvala lepa. Ta pobuda nam je že kar znana. Je čas, da se premakne zadeve naprej. Pa mislim, da tudi parkirnih prostorov na Trgota je premalo. Tisti eden pred pošto. Ne vse kakšno gužbo, pa tisti, ki je pa srečo, da prej pride, drugi boš pa zopet iti ne vem kam. Zdaj bi mogoče bilo dobro še tam vsej enega zraven dati, pa na nasprotni strani mogoče tam tudi katerega pred Cvitaničem, ali pa tam, da bi se tri ali štiri je bili. Pride sobota, v petek, moraš iti v en pa v drug lokal, pa nimaš te parkirati bližje, no. Moramo pa tem pa iti tja. Hvala. Mogoče v kratkem, če lahko. Izvolite. Gospod Igor je opozoril na problem, zdaj, Novi Grad.
jaz mislim, da nekje v pravilih je tudi določeno, zdaj ne vem, ne bi rad osnove postavilo, ampak se mi zdi, da določeno, da ne more biti objekt prevzeti kakršnikoli, če ni nared v skladu z temi pravili, ko je prej gospodine prepovedal. Ne vem, zdaj bi mi upozarjali spet nadzornega, ker to smo že upozarjali in takrat je bilo, ker sem bil sam član tega sveta, je bilo upozorjeno, da se to mora izvajati, ne glede, ali bomo prav ali ni prav. Ne, to je zdaj prvo, kar se hodil reči. Drugo, vsi tisti, ki ste bili stari člani tega sveta, tako so še jaz bil, sem rekel, danes pogrešal spet zavod za zaposlovanje. Ker ni samo to, niso samo arhitektonske ovire, so tudi zaposlitvene ovire in so tudi še kakšne druge ovire, ki jih moramo rešovati na takim skupu. Danes spet pogrešam in ponovno predlagam, da zavod za zaposlovanje mora biti aktivno udeležen na takih sestankih in v odjanjenju teh programov. To je samo mimo gre vprašam, a so jih namestili zvonc. Mimo gre vprašam. Kje? Ja, prezavo za poslovanje, se lahko invalid na vsičko prijavljajo. Ja, černo je bodo so. Ja, čakaj, černo bodo. To se vemo, da je bolj černo. Centar za socialno delo je to takoj v prvo rdeč kliše, takoj to nekako to se pravi, ko sem jaz in takrat povedal, da je zavod za zaposlovanje, jaz sem zelo penzi, nekaj mislim, da imam kaj proti dobro zavod za zaposlovanje. Občin, samo to povede, da so sami sebi nameni, jaz takrat, kjer se bo spomnil, sem rekel, da je treba to ukiniti, ker če se ne bojo začeli aktivno vključevati v zaposlovanju politiko, pa jaz ne vem, kaj lahko vsi ostali zunaj na tim. To je za začetek, ko možem še v nas upala. Lep pozdrav sem, jaz sem Jana Toplak, prihajam iz invalidskega podjetja Zil Center, ki smo hkrati tudi koncesionar Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje za izvajanje storitev zaposlitvene rehabilitacije. Popolnoma se strinjam, da je treba še aktivneje pristopiti k zaposlovanju, k reševanju te problematike. Ampak jaz mislim, da seveda pol je mogoče smiselno povabiti tudi delodajalce. A ne? Pa dejansko tudi delodajalcem v tem našem okolju in širše predstaviti problematiko, jih pridobiti za sodelovanje. A ne? Zdaj, mi kot edino invalidsko podjetje, tako ste prej videli, seveda zaposlujemo en določen procent invalidov. Ampak glede, tudi skozi kvotni sistem zaposlovanja je treba spodbujati ostale, mi temu rečemo, realno delovno okolje, da zaposli čim več ljudi, ki imajo težave in ovire na zaposlitvenem področju. A ne? Hkrati bom rekel, da zdaj, ko nam je kolegica Čepino predstavila, da je kar nekaj stvari, s katerimi se lahko pohvalimo v tem obdobju, da smo naredili, se pa seveda strinjam z Davorinom, da to pa je še zmerena taka velika, eno tako področje, kjer je pa treba dejansko še narediti kak korak naprej in pa res ozaveščati. Ne? Jaz sem zato, da imamo še več takih srečanj, več okroglih miz, več tega sodelovanja in da povabimo tudi delodajalce. Namreč delovna mesta je treba narediti. Je treba na nek način izvajati. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod za vzpore. Gospod. Ivan Bočeo, predsednik invalidov podružnice Ravne. Na dve stvari bi izpostavil. Prvo je, da je moj predhodni govoril okrog teh prihodov čez trg. Zadeva je narodna. Mene je tudi eden iz Maše, pa tam dejansko moj podpredsednik upozoril, da tam, ko je prej bil prihod, seveda ne more več biti tule na tete cesti. Vendar zadeva je pa druga. Če tam prideš po tete ozki ulici na trg, ali greš čo sam mimo, da pri policiji, ali pa čista muta na onaj konc hlečnikov, mesariji. A je kaka možnost, ki nekje v sredini, ta prihod nared, da ne bi bilo nevarno, da vidiš levo in desno, pa da greš res ali pa bilo kaj, to je ena zadeva, okolikor se to da. Druga zadeva je pa po vse vrjetnosti, tudi sam študiral že kak pa kaj, so me pač upozorili tudi, da je problem pri naših stolpnicah.
Zdaj pogledajte, mi imamo stolpnice tako zelo dobro narete stare kopeca, ampak pritličje je eno, je polna stropja više, klet je pa polna stropja niže. Kolikokrat sem že jaz, deki tam rekel, ko so te že invalidi, ne peli se v pritličje, ko je, že tako tak je više, ko greš dol, ko greš pa gor, pa jedi do to klet, pa gor ta v lift. Ampak to je tak, vendar drugi problem je pa večji, da vozičkar je pa lahko bilo, kak v nobenem primeru sam ne pride on. Ker ti moraš tiste pol nadstropja prevladati, ali greš dol, ali pa greš v lift, pa gor, kaj ti so v našem bloku sta na dva vozičkarja, stalno moraš imeti nekoga, ti, ali pa če ti kjer pride na obisk, mora je tudi poklicati, da letimo dolte, pa da ga vrta prvo nadstropje spravimo. To bi bilo ena taka pobuda, vendar sam ugotavljam, da bo to zelo težko, ali pa so pa mogoče strokovnjaki na tem področju, ko bi lahko pa tudi to rešili. Da stare stopnice vem, da ne bojo rihtali kaj, ali tako da. Zdaj pa, če pa pogledamo v drugih krajih, pa tete novejše, je pa pritličje ravno za zemljo, ne, to bi rekel. Pa magar ima dvonastropno klet, da. To je pa za vožička, da je tudi problem. Ja, jaz bi pa v imenu starih v Dobije vasi imela določene pripombe. Sicer gospa itek pozna najbrž to problematiko, ko sem že večkrat iznesla na teh naših srečanjih. Tista pot, ko je namenjena za pešce, pa je znak tam, velik znak, da je prepovedano kolesarjenje. To, da kolesarji si ne dajo vzeti te pravice, da se tam vozijo. In je dejansko nevarno jeti po tisti poti, ker te od zada dobesedno lahko kak kolesar podere. To je ena... Zadi. Je pa kolesarska steza ob glavni cesti, tiste nobene koristi, ker ni očiščena, pa je polno šodra in je neprijetno se po tisti kolesarski poti pelati. Tako da, jaz mislim, je narejeno, pa ni narejeno za dobrobit ljudi, ki tam hodijo. Ja, čisto okay, ja, ampak je ne uporabljeno. Ja. Vsi se vozijo po cele peš poti. Jaz mislim, da bi bilo treba pač enih par kontrol policijskih nared, pa enih par pet kaznovat, pa bi se pol držali, da ne bi se vozili. Ker stari ljudje, ko gre po tisti peš poti, ki je namenjena za peš pot, enostavno tudi slabo slišijo, pa se ti od zada pripela, saj ne veš, a bo skočil levo ali desno, pa te lahko podre. To je ena reč, druga reč je pa, jaz pač stare zastopam na tem mestu. Avtobusno postajališče, končno na eni strani smo dobili, na eni strani, na drugi strani še ni bilo narejeno nič. Poleg tega pa tale Foglješ, ko je tam na tej desni strani, zdaj ena klub se tam not. Vi vete, da je zelo dobro, da ste naredili brezplačni avtobusni prevoz. Tam stari ljudje čakajo na avtobus, ampak ni ene klopce, da se bi lahko usedli. Dobija vas je stara vas, ni več mladih, skor nič več, ampak sami starostniki smo. Ta dva problema imam jaz res, da jih je treba rešiti. Pa še nekaj, zdaj ne vem,
mogoče bi to kar med sabo rešili. Sem namreč članica sveta zavoda na Preve, na Fari, že ta drugi mandat. In imamo zdaj razporeditev nege na domu. Fara, to se pravi zavod na Fari, je zadolžen za tri občine, Mežico, Črno in Prevalje. Medtem, ko je pa Črneče zadolženo za Ravne, pa Slovenj Gradec, pa Dravograda, ne. Zdaj, ravno ta teden sem imela primer, da bi radi imeli nego v Dobji vasi iz Fare, ker je bližje. Tudi hrano že vozijo, vozijo, mislim, kosila v Dobjo vas. A se to da, mislim, dogovoriti, da bi tudi nego posamezniki v Dobji vasi lahko imeli iz Fare? Ali bi občina pristala, mislim, ravnska občina mora pristati glede na plačilo, a ne razlike. To je zdaj problem, a ne. Ker zdaj so se že spomnili, en primer imam, so rekli, pol bomo pač, če ne moramo iz stvari dobiti, bomo pač privat najeli nekoga za nego na domu. Imam zdaj en akuten problem za rešiti. Toliko. Hvala. Hvala. Hvala za besedo. Če lahko kar odgovorim na to. Ja, no še smisla. Drugač to ni predavč, to se ne, ta pomoč na domu, na Ravnah, se ne izvaja iz Dravograda, iz Črneč, ampak iz medgeneracijskega centra. Tega imamo sedež tule v medgeneracijskem centru in če kdo potrebuje, mu bomo mi zagotavljali. Zdaj žal pa ne gre, da Ravnčanom zagotavljamo iz doma na Prevaljah, ker je pač takrat bil dogovor tak, da dom starostnikov na Prevaljah pokriva zgornje tri občine, mi pa občino Ravne. Ja, žal ne gre, ker gre za plačilo enega dela teh storitev, se žal ne gre tak mešati. Tako da, razen, jaz ne vem, ali je to kritika na izvanje pomoči na domu, ali pa samo želja, da bi pač slučajno izpreva. Ja. Ker se tudi naravne iz prevalskega doma vozijo kosila in organizacija ne sme biti problem, jaz sama vodim pomoč na domu na Ravnah. In pač, če gre za nek tak individualni primer, ga bomo seveda rešili, tako da, da bi pa to kar tako, ne. Mi smo se na ta prenos teh storitev pogovarjali kar nekaj časa iz centra, s centrom za socialno delo, tako da bi naredili izjemo, žal pač ne gre. Tako da občani občine Ravne jim zagotavljamo mi, ostali. Tako da to. Zdaj pa, ker to so poznane dekleta, mislim, ko so bile prej na centru, ko poznajo starostnike. A ne, vsi, ki so izvajali pomoč na domu na centru, izvajajo. En del jih izvaja za občino Črna, Mežica in Prevalje, drugi del pa za Ravne, so pa isti izvajalci. Ja, ampak te so delali tudi prej na Dobji vasi, a veš. Tudi te, ki zdaj delajo, delajo na Dobji vasi. Tako da se niso nič menjali zaposleni. Jaz bi mogoče omenila recimo to načrtovanje Koroškega medgeneracijskega centra, ko se pogovarjamo o strategiji oziroma o programu za starejše. Mi smo že takrat planirali oziroma bili pozorni na to, da smo uredili dostop iz zadnje strani, da smo bili pozorni na kak način bojo lahko dostopali invalidi, tako je bilo omenjeno recimo v samem programu. Za v prihodnje, jaz sem sicer malo presenečena nad neko idejo in ravno zaradi tega, ker smo na klepetu z županom v medgeneracijskem centru večkrat debatirali na to temo, si pravzaprav vse stvari zapisali in so pravzaprav že vse vključene v ta program. Tako da ena malenkost se mi zdi, ki je sicer zelo posrečena organizacija literarnih večerov. Jaz mislim, da ne rabite invalidi posebne literarne večere. Mi lahko organiziramo literarne večere za vse, tako smo že. Tako da to mislim, da niti ni
posebej potrebna organizacija. Bi pa jaz, ni bilo tako mišljeno verjetno, a ne? Literarni večer pač za vse, kamor se vključujejo tudi invalidi in vse, v vse programe, ki jih izvaja medgeneracijski center, so povabljeni in se lahko vključijo invalidi. Bi pa omenila en nov program, ki ga bi bilo dobro vključiti tudi v to, in sicer mi z letošnjim letom začnemo z šolo laične nege na domu in vabljeni tudi invalidi, da predlagate mogoče dopolnitev tega programa, če ne bo tak, da ga bi lahko koristili tudi vi, ker tule gre pa vseeno za eno specifiko, pa da nam mogoče pomagate pri oblikovanju. 25. septembra bo prva predstavitev, teda pol pa že začnemo s prvo šolo laične nege na domu. Se mi zdi ta zadeva, ki ste vi omenili tolmač, to je zakonska dolžnost, da zagotavljamo tolmača in se mi zdi prav, da je vključena v to strategijo oziroma v ta program, pa enako tudi kvotni sistem zaposlovanja invalidov. Jaz moram reči, da sama že nekaj let vključujem invalide na različnih področjih, tudi v medgeneracijskem centru, razmišljamo, da bi koga zaposlili kot invalida, a ne? Ali pa še recimo nekateri drugi programi, teda se mi zdi to tudi fajn, da je vključeno, a ne, da je smiselno, da se čim več invalidov vključi tudi na tak način, ker gre za minimalni strošek pravzaprav tudi občine. Bi pa na koncu še vseeno pohvala občino oziroma strokovne službe na občini, da so tako občutljive pravzaprav za te potrebe, želje, posebnosti, ne samo invalidnih oseb, tudi starejših, tudi drugih ranljivih skupin. Se mi zdi to ena posebnost v naši občini, da se tako spodbujajo vsi ti predlogi, tako da vas vabim na klepet županom, mi si tam vse natančno zapišemo in vemo, koliko planirati, kateri program gre, kjerakoli pač vaš predlog ali pa pobuda. Če jaz bi, vedno nekaj ponavljam, mislim, da bi gospa Kamnikova omenila, to je medikacijski center, in nekaj pozarjala na to, da mi težko pridemo k vam noter. Zvod je previsok, vrata se težko odpirajo. Pa mi zanima, se bo to kde uredilo ali ne? Ja, ja, zvon se je že rešen, ne? Vrata so se pa tam res se je dvignil parket, teda to bomo mi rešili verjetno v kratkem. Zvon se to je že rešen, zdaj več dolgo ni bilo tam. Ja, vas res ne. Okay. Če ni več kakšnih pobud, vprašanj glede tega programa, mi smo si to zabeležili, bomo pripravili tudi na upravi vse te odgovore in umestili v ta program, kar je smiselno, kar so take ovire, da jih lahko odpravimo, takoj bomo tudi to upravili. V tem tednu tudi upravili teh par terenskih ogledov, kar ste nas opozorili in samo zahvaljujemo. Se pravim, da bomo res poskušali biti čim bolj občina, prijazna invalidom. No. Je pa res, da so žal nekatere ovire tako velike, da jih v nekem krajšem časovnem obdobju žal ne uspemo odpraviti. To je seveda tudi povezano z samimi finančnimi sredstvi, ki jih imamo na voljo. Ampak dolgoročno gledano, tako kot je ta program, stremimo seveda temu, da bomo vse to enkrat odpravili. Da se vam zahvaljujem za vse podane predloge, če je še karkoli takega, se še vedno lahko obrnete na mail, ki je bil napisan darja.cepina@naravne.si ali pa pokličete na občino, pa bomo tudi to umestili. Hvala lepa in želim prijeten preostanek dneva.